Vemo, me zanima, s kakšnim stališčem prihajate danes na sestanek. Imate kakšne pripombe glede na besedilo? Ja, mi bomo to podprli, ker je to nujno podpreti. Glejte, kapital je zelo plaha ptica. In jaz bi želel, da bi ta plaha ptica gnezdila tudi v Sloveniji in imela mladiče. Če to želimo, je potrebno ustvariti varno okolje za to plaho ptico in to delamo sedaj. Se vam zdi ta predlog, se vam ne zdi prezapleten? Gospod Pahor je dejal, da je prezapleteno za ustavo, da to sodi v zakon, ne v ustavo. Ustavo le jasen člen. Za ustavni zakon. V tej smeri se zadeva nastavlja. V ustavi bo zelo enostavno, sledil bo pa seveda izvedbeni akt, ali bo to ustavni zakon, ali kakor drugega. Pričakujete, da boste dorekli tudi konkretne številke, mejo zadolževanja ali samo splošno predikciji uravnoteženost, da bo ostalo? Bomo videli, kako daleč bomo prišli. Jaz bi želel čim dlje, da pridemo danes. Da pa ne bi dosegli, če sem zamudil, sem ramil eno vašo izjavo, kdaj ne bi dosegli res uravnotežen izračun, pa če bo veljalo to letos, prihodnje leto 2015? Ja, letos zagotovo še ne. Do konca mandata pa smo obljubili, da bo seveda proračun izravnan. Jaz si pa želim, da bi to bilo veliko prej. Hvala.